Gospod, Bodej, kam pa vi? Ne, vi pa niste od lovšetov. Vidim že po obleki. Ne, se mi vidi, da ne. Ja, kam pa greste pol? Ja, tam po šraufu tola Toyota zapuštivaš. Ja, ne, zelo dobro skrbijo za njo pri lovšetu. Ja, verjamem, ampak bom jaz malo pogledal za vsak slučaj. Še to ne moče nikoli vedeti. Ja, ampak... Sej to ni za račke NSU. Ja, vse to, čas sem ti šrauf, vse to dala, moram, od spodje imam detra pre končnika neki. Se ga mogu na kanal dati, ali pa tole sem dala nimam, a veš, moram pa, ga tla malo pogledal. Ja, kuk, če, jaz ne vem, če bi vam... Lej, ti kar mirno, dela nič na televiziji, se ti sam... nič nasekiraj, vi to je vse vštimal... Jak, diča, sam tolaj pa... Gospod, a ste vi zagotovo prav prišli? Ja, prav. Jaz sem prav prišel, tukaj imam svečke za uštimat, tukaj so čist drugače, čas je v Bosna super, daj pa... Reštuj, kako je tist, ne? Čaj, na odr prišel, da te bolj videl. Sam, lejte, mi smo če sredi... Če ne sem vid zala povedal. Mi smo sredi prireditve. A, sam je počakal, kuram, vse je zniše to kura. Mi sem vid povedal, a v kem vid povem? No, ampak dejte hitrno. Lej, ti si en šlepar ja parkiral, ne? Ja. Pa mu pa unke pa kazuj mu pa malo govorne napake, si kakšen jo ima. Jaz na primer jo nimam, dobro. In pa pa prav, un parkira se pi, moš misleti, ne? Ja. Pa pa un prav, nadaj, detno, utav, uhatne, de pa dol to, pa poglej, katen dek naredu. Aj dober. A to je to? Ja, to je vič, a ni v redu. Super, hvala lepa, gospod, hvala lepa. Je hotla baba iz mani pridat, pa sem djel kar doma, bod, ker baba to je kukaj šporga. Fajn je, da je, da jo pa okoli vleku pa ni. In popa pride, popa, sej če ti ni smešno, se ti treba smejati, a veš. Jaz sam povem, ker to iz babo okoli hode, to je ta zadnja. Pa jo scat, pa zjebe, pa pejva dam, pa pejva ke, pa pejva, ma kurem, gde ga sred. Sem prišel, malo trd dam, trd sem iz avto, mehel sem zadel, se sem šel pa kjela v nje poštimati, ampak sem prišel trd, kva pa je to? Sem trd prišel, pa prav baba, nimam besed, sem dal neko tudi ustane. Dalam pa jaz tola pošraufam tola, če... Kaj pa, če ne bi? Ja, moram, to so ko rekli, da moram tla v... Pa znate vi, kaj pošravka? Ja, znam mars, kaj pošravka. Daj ste pa nazadne, če najraj bi pa unale pošravku, veš kjere, ker dela pridejo. Kjeri? Atomic Harmonic. A res, pridejo? Ti si pa najbolj, ma dobro vžih naštelan. Ti si pa ta bolj. Torej, bom jaz, to bom pa boj navedu. Prav, Atomic Harmonic. Ja. Ne?